Pozdravljeni, otroci! Bližajo se božični prazniki in kot je navada, za praznike nas preseneti kakšno darilo, a ne? In to se je zgodilo tudi našemu Pančinelotu v novi zgodbi Tvoj poseben dar. Pančinelo je stopil iz svoje hišice in se zazrl v žareče oranžno sonce. Prisluhnil je ptičjemu petju in se nasmehnil. "Kakšen čudovit dan, Eli!" je zaklical svojemu stvaritelju. Eli je dvignil pogled in pomahal. Njegova hiša je stala na najvišjem hribu, vendar ne tako visoko, da ne bi mogel slišati in videti lesenih ljudi, ki jih je ustvaril, vemikov. "Imej ga za dar, moj prijatelj," je odvrnil in stopil v svojo delavnico. Pančinelo je opazil, da je v njegovem nabiralniku velik rdeč paket. Glej, kaj pa je to? Nekdo mi je prinesel darilo," odvil ga je. "Kladivo, obožujem kladiva, ampak kdo mi ga je podaril?" Pogledal je gor in dol po ulici, ampak tam ni bilo nikoga. Enako kot Pančinelo se spraševala njegova prijateljica Lucija, ki živela nedaleč stran v prav tako majhni hiši. "Le kdo mi je podaril tako lepo darilo?" se spraševala, ko je odstranila pokrov škatle, ki jo je našla pred svojimi vhodnimi vrati. "Čopič in barve! Obožujem slikanje! Ampak kdo to ve?" Malo po cesti navzdol od Lucije sta stanovala Splint in Woody. Darove sta odkrila ob vznožju svojih postelj. "Wow, hvala, Woody!" je vzkliknil Splint. "Tega ti nisem podaril jaz," je odvrnil Woody. "Si mi ti dal tole?" Pokazal mu je zeleno škatlo z rumeno pentljo. "Živalni set!" Woody je držal v roki iglo in sukanec. "Obožujem šivanje!" Splint pa je bil prav tako navdušen. "Kitara! Na, tole pa znam igrati! Kaj misliš, kdo nama je prinesel ta darila?" "In zakaj?" je rekel Woody. Splint in Woody pa nista bila edina radovedna venika. Pek Hans je naznanil svoji ženi. "Poglej, nova kuhalnica!" Cvetličarka Violeta je na hišnem pragu odkrila čudovito vazo. Celo župan in njegova žena sta odkrila darove. "Poglej, vedro in krtača!" župan se je nasmehnil. "Uživam v čiščenju! O ja, ko sem bil še majhen vemik!" "Jaz pa ne," je rekla njegova žena. "Jaz sploh ne maram čiščenja. To darilo je gotovo zate." "To pa je prav gotovo zate," je pripomnil župan, ko je segel globje v škatlo. "Knjiga!" "Knjiga z zgodbami za majhne vemike, kako zabavno! Le kdo nama je podaril te darove?" je vprašala županova žena. "Ne vem," je odvrnil on in se skozi okno v drugem nadstropju ozrl na ulico spodaj. "Vidim pa nekaj majhnih vemikov, ki bi gotovo z veseljem prisluhnili zgodbi." Župan in njegova žena sta pod svojim oknom zagledala zelo utrujeno družino vemikov. Mati in oče sta se sklanjala nad vozom, njuni trije otroci pa so sedeli na njem. Videti so bili prezebli in potrti. Ko sta župan in njegova žena stopila na ulico, se je okoli družine že zbralo nekaj vemikov.
Panč, Lucija, Splint in Woody so prišli v vas svojimi darili v upanju, da bodo našli osebo, ki jim jih je podarila. Ampak, ko so zagledali voz, so odložili svoje darila na kup in pozabili nanje. Kaj se je zgodilo? Je Lucija vprašala družino. Vse je šlo narobe, je začel pojasnjevati oče. Ko smo prečkali most, se je zlomilo kolo na vozu. Ko se je zlomilo kolo, se je voz nagnil in naša oblačila so padla v reko, ki jih je odnesla. Dež pa je zmočil našo hrano. Zelo smo utrujeni, lačni in umazani. Kam pa greste? Prišli smo od daleč, da bi videli Elija, je odgovorila mati. Ampak ne verjamem, da nam bo uspelo. Tako utrujeni smo in lačni. Njen glas je zamrl in povesila je glavo. Nekaj trenutkov ni nihče spregovoril. Nihče ni vedel, kaj reči. Ampak Pančinelo je imel zamisel. Obrnil se je k svojim prijateljem in jim naznanil. Poslušajte, tej družini lahko pomagamo, da bodo videli Elija. Ja, so se strinjali vemiki in vsi so se lotili popravljanja polomljenega kolesa. Split in Woody sta ga poskušala spraviti z vsi, vendar se kolo ni niti premaknilo. Pustita, bom jaz, je ukazovalno rekel Pek Hans. A ko je sunkoma potegnil kolo, se je to prelomilo na pol. Poglej, kaj si naredil, je rekel župan. Bom jaz uredil zadevo. Ampak, ko je dvignil kolo, se je razletelo na koščke. Tako ne bo šlo, si je mislil Pančinelo. Ni pa vedel, kaj naj stori. Tako lačni smo in zebe nas, je zastokala mati. Jaz imam oblačila, je zavpil Hans in stekel proti svoji hiši. Jaz pa znam kuhati, je zavpila županova žena. V čemer jo je njen mož pogledal malo po strani. No, včasih sem kuhala, mu je povedala, ko je hitela proti domu. Ja, nekoč, dolgo nazaj, ali pa si nekomu pomagala pri kuhi. No, saj poskusim lahko. Vendar ni znala kuhati. Vrnila se je zažganim kruhom in mrzlo juho. Hans je prinesel oblačila, ampak ne takšna, ki bi jih družina lahko uporabila. Ukrojena so bila tako, da so ustrezala njegovi majhni čokati postavi. Tako ne bo šlo, si je ponovno rekel Panč, vendar ni vedel, kaj naj stori. Tudi ostalim se ni niti sanjalo. Družina je še vedno trepetala od mraza in v trebuščkih jim je krulilo. Še huje pa je bilo, da so se vemiki začeli prepirati drug z drugim. Tvoja hrana ni užitna, je rekel Splin županovi ženi. In tvoje kolo se sploh ne vrti, mu je zabrusila nazaj. Ko se je Lucija zahihitala, je Splin zavpil. Ti pa sploh nisi pomagala. Ko pa ne vem, kaj naj naredim. Nihče od nas ne ve, je zaključil Pančinelo. V tem je naša težava. Sedel se je na škatlo in zakopal brado v svoje dlani. Nekaj je narobe. Vsi so utihnili. Prav gotovo je nekaj narobe, se je strinjala Lucija. Ampak kaj bomo naredili? Panč je dvignil glavo in se nasmehnil. Že vem! Pojdimo vprašati Elija.
Ta misel je bila vsem všeč, zato so se skupaj odpravili po hribu navzgor. Do Elijeve delavnice. Pančinelo je potrkal na velika velesena vrata. Eli, opasan z delovnim predpasnikom in toplim nasmehom, jim je odprl. Pozdravljeni, prijatelji! Usedel se je na klop. Kako vam lahko pomagam? Povedali so mu v družini popotnikov. Ko so opisali polomljeno kolo, je Eli prikimal. Vem. Ko so svojemu stvaritelju pripovedovali o izgubljenih oblačilih in o uničeni hrani, je ponovno prikimal. Vem. Prišli so, da bi videli tebe, Eli, je dodala Lucija. Vem, je rekel in se nasmehnil. Veš, ga je vprašala. Vedel si za kolo, oblačila in hrano? Sem. Vedel si, da prihajajo na obisk tebi? Eli je ponovno prikimal. Lucija je pogledala Panča, on pa ostale. No to so se vsi zazrli v Elija in ga vprašali. Ja, zakaj pa jim potem nisi pomagal? Saj sem jim. Vemiki so bili pa vsem zbegani. Kaj res? Kako pa si jim pomagal? Ja, poslal sem vas. Nas? Vas? Peljal sem jih po poti, ki vodi skozi vas, da bi jim vi lahko pomagali. Nekaj trenutkov je vladala čista tišina. Končno jo je prekinil Pančinelo. V tem je naša težava, Eli. Radi bi jim pomagali, ampak ne vemo kako. Kolo je še vedno polomljeno. Popotniki pa so še vedno prezebli in hrana je še vedno za nič. Celo županova žena je prikimala. Zdi se mi, da je vsak naredil nekaj, ampak nihče tistega, kar bi moral, je pojasnil Eli. Kaj pa? Sta vprašala Splint in Woody. Poskusite tole, Eli se je nasmehnil. Vsak od vas naj dela predvsem tisto, kar mu gre najbolj od rok. Vaščani so se poglobili v Elijeve besede. Delajte predvsem tisto, kar vam gre najbolje od rok, je ponovil Eli. Saj ste dobili darove, kaj ne? Ponovno je zavladala tišina. Na to pa se je Pančinelo spomnil. Res je, jaz imam kladivo. Jaz pa kitaro, se oglasil Splint. Meni pa je nekdo podaril šivanko in sukanec, je dodal Woody. Drug za drugim so vemiki oznanili, kaj so dobili v dar, dokler ni Lucija dojela. Ali si nam ti podaril te darove, Eli? Stvaritelj je prikimal in se nasmehnil. Uporabite darove, ki sem vam jih podaril. Ne poskušajte uporabljati nečesa, česar nimate. Delajte predvsem tisto, kar vam gre najbolje od rok. Vaščani so se počutili mnogo bolje. Vrnili so se v vas in odkorakali naravnost do kupa, kjer so bili nagrmadeni darovi. Pančinelo je vzel svoje kladivo, pogledal voz in rekel: S tem kladivom lahko popravim tole. Woody je vzel v roke svojo šivanko in sukanec. Čas je, da se šijem nekaj oblačil. Pek Hans je kuhal svojo kuhalnico, župan je očistil voz svojo kartačo, Lucija pa ga je okrasila s svojimi barvami. Ko je Pek nahranil družino in ko je Woody sešil njihova nova oblačila, je županova žena otrokom prebrala nekaj zgodb. Splint pa jim je zapel nekaj pesmi. Vse skupaj ni trajalo dolgo.
Družina je bila tako zelo utrujena, da so kmalu trdno spali. Vemiki pa so se dogovorili, da se zjutraj zberajo in popotnike odpeljejo k Eliju. Ko se je sonce dvignilo nad vas, je skupina veselih vemikov popeljala voz in popotnike po hribu navzgor. Ptice so prepevale in vemiki so se smehljali. Eli se jih je zelo razveselil, ko so prispeli do njegove hiše. Oho, videti je, da ste napredovali. Res smo, Eli, se je nasmehnil Pančinelo. Hvala ti za darove. Ha, poznaš še koga, ki potrebuje pomoč? Ja, vemiki so se naučili dragoceno lekcijo, kaj ne? Vsak je prejel svoj poseben dar, nad katerim so bili zelo navdušeni. Ampak vsak dar je povsem ustrezal tistemu, ki ga je prejel. Dobro je, če uporabljamo tiste darove, v katerem smo dobri, ne? Se spomnite, kako ima vsak poseben dar in vsak je ustvarjen za nekaj posebnega. No, ampak ker bo Božič, je vsak dobil še posebno darilo. No, ena pesmica pravi takole. Za Božič so darila pod dreveščkom, vlakec puha, boben igra, a je dar, ki skriva se. O, najlepše darilo je Jezus, najlepši dar je Božji sin. Najlepši dar, že dan je bil za me, najlepši dar je od Boga. Sam naredim darilo, ga babici podarim, poljubim jo in ji zaželim najboljši dar Boga. Naj bo njeno darilo Jezus, najlepši dar je Božji sin. Najlepši dar le on ji podari, najboljši dar je od Boga. Želimo vam srečen Božič in novo leto, a predvsem, da bi vam Jezus bil najbližji od vseh. Ta deček mali staji, rojen je bil za te, le on najboljši je dar na svetu sam. Naj bo vaše darilo Jezus, najlepši dar je Božji sin. Najlepši dar, že dan je bil za vas, najboljši dar je Bog sam. Naj bo vaše darilo Jezus, najlepši dar je Božji sin. Najlepši dar, že dan je bil za te, najboljši dar je Bog sam. Tako je, dragi prijatelj, najboljše darilo zate v kupici vseh daril, ki jih boš morda prejel, je Jezus. On je čudovito darilo dan od Boga Očeta zate in za vsakogar na tem svetu. In upam, da bo vsak odkril to čudovito darilo, ki je Jezus. Lepo praznujte!